Hvala lepa. Jaz vas prav vse lepo pozdravljam, spoštovane novinarke, novinarji. Nekaj jih je sicer bilo že pred tem in sem tudi dala izjavo z veseljem. Seveda pa imamo tudi materiale, iz katerih je razvidno, kaj smo v letošnjem letu počeli in kakšni so naši cilji za prihodnje. En del občinskega praznika se dogaja in se še bo dogajal, torej prireditve, za katere se iskreno zahvaljujem občankam in občanom, ki so dejansko pripomogli k temu, da imamo pester teden dogajanja, zgodilo se bo približno 30 prireditev. Tukaj za mano je danes tudi občina na prostem, kjer se iskreno zahvaljujem vsem zavodom, predstavnikom javnih podjetij, komunalno stanovanjsko podjetje in vsem, ki skrbijo za to, da gremo nasproti našim občankam in občanom in jih seznanjamo o njihovih pravicah. To je en segment, za katerega se borimo v občini Ljutomer, namreč na prvem mestu nam je občan in želimo si, da se čim bolj približamo ljudem, da nam zaupajo svoje težave, mi pa jim želimo iti nasproti pri uveljavljanju njihovih pravic. Drugi del, ki pa bi ga rada danes izpostavila, pa je delo in sicer investicije. Zamislila sem si tako, da bi ga predstavila, kaj smo naredili po vseh krajevnih skupnosti. Namreč želimo doseči enakomeren razvoj v vseh krajevnih skupnosti. In kar veliko stvari se je zgodilo, saj smo bili uspešni tudi na razpisih za pridobitev nepovratnih sredstev, vse tega so se tudi zgodile določene investicije, ki jih bom sedaj seveda tudi na kratko predstavila po posameznih krajevnih skupnostih. Sledimo na nek način obljubam, ki smo jih dajali pred volitvami in ogromno stvari smo že realizirali, nekaj pa smo tudi dodatno. No, v krajevni skupnosti Železne dveri smo obljubljali izgradnjo kolesarske steze in peš poti iz Ljutomera do Radomerja, odcep Cuber. Tukaj imamo v pripravi oziroma izdelujemo potrebno dokumentacijo, ko bo dokumentacija pripravljena, bomo tudi to zadevo prijavili, da bomo poskušali pridobiti nepovratna sredstva. Zelo smo veseli, da se je v krajevni skupnosti Krištanci, Šalinci, Grlava zgodila velika investicija in sicer izgradnja kanalizacije za potrebe vseh krajanov Krištanec, Šalinci in Grlava, ki se bodo lahko v prihodnjih mesecih priključili na javno kanalizacijsko mrežje. Gre za projekt, ki je vreden približno 1 milijon evrov. Tukaj smo črpali sredstva, do katerih smo upravičeni iz državnega proračuna, to je tako imenovani 23. člen zakona o financiranju občin. V krajevni skupnosti Cven smo pred nedavnim odprli zadružni dom na Cvenu. To sicer ni bila moja obljuba, ampak se je zgodila na pobudo nekaterih svetnikov in to je bilo predano svojemu namenu in zadružni dom je tudi odprl svoja vrata, tako da se različne dejavnosti odvijajo v sklopu tega. Občina je obnovila tako objekt, kot tudi nabavila vso potrebno opremo za izvajanje tistih dejavnosti. Gre za investicijo, ki je bila vredna cirka 550 tisoč evrov, od tega je občina uspela pridobiti sredstva v višini 336 tisoč evrov in nekaj. Največ se je zgodilo zraven krajevne skupnosti Ljutomer v krajevni skupnosti Stročja vas. Obljuba je bila, da bomo obnovili dovozno cesto do osnovne šole v Stročji vasi, saj je bila zelo nevarna pot otrok do šole in tukaj smo uspeli pridobiti sredstva iz ukrepa obnova in razvoj vasi. Gre za investicijo, ki je vredna približno 260 tisoč evrov, vendar smo uspeli pridobiti 85% upravičenih stroškov. To je zelo velika pridobitev, investicija je tudi v zaključni fazi, tako da bo predana še pred začetkom šolskega leta svojemu namenu. Potem smo tudi uspeli pridobiti 100% nepovratnih sredstev za izgradnjo kanalizacijskega omrežja v Pristavi. Dela potekajo. Gre za razpis razvoj obmejnih območij z Hrvaško, razvoj regij in tukaj dejansko gre za investicijo, ki je vredna približno 390 tisoč evrov in 100% nam ta sredstva zagotavljajo iz tega razvoja regij. Potem smo
Preden smo začeli s prenovo ceste do osnovne šole, smo zamenjali tudi vso potrebno kanalizacijsko mrežo oziroma se je to izgradilo na novo. Bomo pa zagotovili, pred par dnevi sem tudi podpisala pogodbo za komunalno ureditev novih parcel, saj je naš cilj tudi, da se čim več mladih družin obdrži v naši občini. Bomo zagotovili komunalno opremo parcel za gasilskim domom v Stročji vasi in pa nove parcele ob novoizgrajeni ceste. Nove krajevne skupnosti Radoslavci in Mala Nedelja se žal razen tistega, kar je krajevna skupnost seveda počela iz sredstev, ki jih dobijo iz proračuna, ni investiralo. Je pa v planu seveda sta dve cesti, ki se predvidevata v naslednjih letih. V krajevni skupnosti Stara cesta je predvidena obnova ceste od Benetka do Žerovinec. In tukaj bomo letos pristopili k odmeri ceste, odmeri zemljišč, ki so pač v privatni lastnini, bomo poskušali tudi začeti odkupovati ta zemljišča. Naslednje leto bi potem seveda to zadevo prijavili na razvoj obmejnih območij z Hrvaško in bi poskušali sanirati to cesto. Potem v Desnjaku je en odsek ceste bil tudi prenovljen, to je cesta Hujbar-Desnjak, tako da, ker je pač bil zelo nevaren, tam poteka tudi šolska prevozna pot, zato smo tudi sanirali to zadevo. No, zelo potekajo aktivnosti v smeri izgradnje nove šole v Cezanjevcih. Imeli smo kar nekaj razgovorov z krajani in skupaj iskali rešitev glede nove lokacije osnovne šole. In intenzivno smo delali tudi na sprejemu občinskega prostorskega načrta, ki se žal vleče že kar nekaj časa, vendar smo vso dokumentacijo poslali v Ljubljano in pričakujemo sprejem oziroma potrditev najpozneje do konca letošnjega leta, s čimer bomo seveda našim občankam in občanom omogočili, da bodo lahko pristopili gradnjem in pa tudi potencialnim investitorjem strani gospodarstva. No, kot novost v Cezanjevcih, ker so pač zelo omejene prostorske kapacitete za potrebe osnovnošolskih otrok in pa predšolske vzgoje, smo v postopku nabave bivalnega kontejnera, ki se bo postavil v neposredni bližini osnovne šole in to bi se naj zgodilo v začetku meseca septembra, da bi se en razred preselil v to enoto. No, v krajevni skupnosti Ljutomer se pogovarjamo in usklajujemo glede ureditve dovoza do osnovne šole Ivana Cankarja. Tukaj so bile predlagane variante rešitve, z člani Sveta zavoda smo tudi opravili kar nekaj razgovorov in sedaj iščemo rešitve za naprej in upam, da bomo jih čim prej našli. Zaključena je tudi izgradnja komunalne infrastrukture na Juršovki, kjer je tudi na novo postavljeno oziroma bo v prihodnjih dneh igrišče in pa prostor za druženje. Parcele, štiri, ki smo jih pridobili, so bile tudi na javni dražbi vse prodane. Z veseljem lahko, vesela sem, da je interes, da se je pač, kaj ljudje ostanejo v naši občini in pa tudi ogromna interesa iz drugih krajev, da bi ljudje prišli k nam živeti, zato bomo tudi pospešili aktivnosti v smeri, da bi pač zagotovili še dodatne parcele v Ljutomero. Plan je na Juršovki širitev in pa seveda v Stročje vasi, kjer sicer na lokaciji stare osnovne šole, da bi se stara šola podrla in bi se lahko pridobilo kar nekaj dodatnih parcel. Seveda bo otvoritev tega prostora za druženje ta teden v petek, tako da ste vsi vljudno vabljeni. No, ogromno smo tudi naredili v tej smeri, da smo postavili sončne elektrarne na osnovne šole v naši občini. Sklenili smo služnostno pogodbo in pridobili tudi določeno odškodnino iz tega naslova. Vse tega smo prenovili streho na osnovni šoli Cvetka Gularja v Ljutomeru, kjer so potem tudi po prenovljeni strehi bile namaščene sončne elektrarne. Bomo pa ta sredstva seveda vračali nazaj v osnovne šole za nujno potrebna vzdrževalna dela. Celovita prenova mestnega jedra je tudi v zaključni fazi. Do konca avgusta je rok, da bi se poleg Starega trga obnovile tudi ostale ulice v mestu Ljutomer.
kjer se je v letu 2010 pridobilo tudi nepovratna sredstva iz razvoja regij. Gre za projekt, kjer dobimo približno 1,5 milijona evrov nepovratnih sredstev in jaz pač upam, da bodo ta dela čim prej zaključena, saj je šlo za celotno zamenjavo komunalne infrastrukture. Ljudje so sicer bili malo nevoljni, vendar treba je poudariti, da bo vsak dobil zastojn do parcele novo vso novo infrastrukturo, kar se tiče komunale in pa seveda prenovljeno cesto. Letošnje leto smo tudi pridobili sredstva Lasper Lekije, zato da smo lahko nabavili opremo, vso potrebno za potrebe Konjeniškega muzeja v Ljutomeru, ki je odprl svoje vrata v nedeljo, v nedeljo tega tedna. V letošnjem letu smo pridobili izročen tudi podroben občinski prostorski načrt za Puhovo poslovno cono. Puhova poslovna cona je pač projekt, ki ga želimo seveda prijaviti na naslednji javni razpis, se pravi šesti razpis razvoja regije, do katere je pač občina upravičena do določene kvote. Prvi namen je bil, da bi prijavili širitev stanovanske sosedske na Juršovki, vendar žal so te kvote izčrpane za te namene, zato smo se zdaj odločili, da bomo pristopili s tem projektom k razpisu in poskušali komunalno urediti Puhovo poslovno cono in privabiti čim več potencialnih investitorjev. Vse je naša želja tudi, da ustvarimo oziroma ponudimo čim več delovnih mest za naše občanke in občane. To bi tudi izpostavila, da smo lani obljubljali oziroma smo postavili temeljni kamen za skate stezo. Res je, da bi radi mladini ponudili oziroma kot prioriteto štejemo to, da bi ponudili čim več novih delovnih mest, kar bi bila prioriteta in v temu tudi stremimo, saj ogromno sodelujemo tudi z našimi gospodarskimi firmami. Skate stezo pa smo sedaj dogovorili z mladimi, glede na to, da smo omejeni z proračunskimi sredstvi, da bomo letos prijavljali prvo fazo na razpis Lasper Lekija in mislim, da nam dobro kaže, tako da bomo tudi to spravili pod streho. No, vesela sem, da je takšno dobro sodelovanje tudi z gospodarskimi družbami, kot sem dejala, namreč skupaj z firmo Krka nam je uspelo tudi dogovoriti, da bomo rešili problem odvodnjavanja, tako da smo zdaj pri izgradnji tudi kanala, s katerim bomo rešili, da bodo lahko odpadne vode stekale tako, kot je treba, saj bi se lahko ne nazadnje v najslabšem primeru zgodilo, da bi se obrat mogel zapreti. Tukaj gre tudi za investicijo, ki je vredna približno 72 tisoč evrov in tukaj smo se z generalnim direktorom Krke seveda dogovorili, da bodo pomagali z 50-procentnim sofinanserskim deležem. No, jaz se moram priznati, da sem tudi zelo ponosna kot koordinatorka sistema C, da aktivnosti zelo dobro potekajo. Poleg tega, da delamo ogromno projektov v naši občini, smo tudi nosilec projekta za potrebe 8 prleških občin v skupu Murskega vodovoda sistema C in pa še en projekt peljemo z občino Radenci, kjer tudi se rešuje, tako kot pri sistemu C, izgradnja kanalizacijskega mrežja. Mislim, da bo tako občina Ljutomer kot tudi vse ostale prleške občine ogromno pridobila iz naslova sistema C. Smo naredili hidrogeološke raziskave, projekti so pripravljeni, sedaj se pripravlja vloga za pridobitev kohezijskih sredstev, ki se predvideva pač izročiti v začetku meseca septembra. In do konca leta pričakujemo sklep kohezijskega sklada o odobritvi sredstev, tako da se večina del v višini cirka 50 milijonov evrov predvideva v letih 2013 in 2014. Ta projekt, ki pa ga imamo z občino Radenci, odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Mure, tukaj pa gre za projekt, ki je vreden cirka 10 milijonov evrov, vendar v občini Ljutomer nekje za 2 milijona in pol, kjer pa se gre za kanalizacijsko mrežo za potrebe zgornjega in spodnjega Kameščaka. Skratka, če bo sistem C uspel, se bo marsikaj zgodilo v vsake krajevni skupnosti in verjamem, da bo seveda to zelo dobro tudi ne samo zato, da bomo izgradili
in zadostili potrebam občankam in občanom za pač kanalizacijsko omrežje in pa vodovodno omrežje, ampak bomo, upam, da se bodo naši gospodarstveniki uspeli združiti in se prijaviti na razpis in s tem zagotovili si posel vsaj za 2 leti in pa tudi ohraniti določena delovna mesta. No, mi smo seveda sporedno peljali kar veko število projektov, lahko se pohvalimo, ogromno se je govorilo, da smo bili edina občina v Sloveniji, ki smo peljali projekt Active Travel Network in pa tudi smo partner projekta PMURES, ki je uspela pridobiti tudi ogromno število nepovratnih sredstev, več kot 500 000 evrov, tako da smo zelo aktivni. Jaz bi se ob tej priložnosti seveda zahvalila svoje ekipe, svojim sodelavcem občinske uprave, seveda tudi vsem predsednikom krajevnih skupnosti in tudi nekaterim občinskim svetnikom, ki se zelo prizadevajo za realizacijo naših ciljev. In na koncu bi zelo rada tudi povedala, da sem ponosna na vse tiste, ki so se danes tukaj z mano priključili na občini na prostem, še enkrat in pa seveda sponzorjem, ki so nam šli nasproti, da imamo tako pester koledar dogajanja v tem tednu, tako da gre res iskrena zahvala, bi še sem enkrat javno zahvalila in sicer firmam Klingrad, Krka, Makoter, Radenska, Slaščičarna Rogliče, Karba MG, KSP Ljutomber, Noglatorberg, SGP Pomgrad, Zavarovalnica Maribor, Komunalno podjetje Ormož, Legartis, PNT Jeruzalem, Ormož in pa skupini Panvita. Seveda pa bi izkoristila tudi priliko za to, da bi povedala, kdo so letošnji nagrajenci. V naši občini imamo srečo, da imamo res veliko pridnih in marljivih ljudi in na pobudo občinskega sveta občine Ljutomer bo prejela plaketo z listino in denarno nagrado za dolgoletno ustvarjalno delo na področju vzgoje in izobraževanja gospa Nada Tomanič. Priznanje županje pa bodo prejeli gospod Ludvik Rudolf za aktivno delovanje na društvenem področju in ohranjanju ljudskega izročila, gospa Katja Lichtenwalner za udejstvovanje na družboslovnem področju v mednarodnem prostoru, podjetje Klingrad za 10 let uspešnega delovanja v znamenju novih delovnih mest in uspeha na mednarodnih trgih, gospod Marko Slavič za vodilno vlogo pri povezovanju lokalnih kmetijskih potencijalov v ekološko kmetovanje pod blagovno znamko Eko Prlekija, Künšni Prleki za prizadevno delo mednarodno promocijo prleških tradicij in zgodovine, potem naš Big Bang za oživitev delovanja te izjemne umetniške skupine v letu 2012, Športna zveza Ljutomer za izjemne športne uspehe na mednarodnem področju in prizadevnost delo z mladimi in pa gospa Vera Bogdan za dolgoletno in predano skrb do soljudi skozi odlično, strokovno in prostovoljno humanitarno delo na področju izvajanja, izobraževanja in zaveščanju o pomenu prve pomoči. Jaz jim že iskreno čestitam danes, seveda bodo jutri priznanja podeljena na slavnosti prireditvi ob 20. uri, kjer ste seveda vsi vljudno vabljeni. Hvala lepo, da ste se odzvali na povabilo na tiskovno konferenco. Če rabite podatke, smo vam jih tudi pripravljeni posredovati po elektronskih poštah. Vabimo vas tudi, da tukaj vzamete izvod naše novičk, ki smo jih pripravili za vsako hišo v naši občini, kjer je seveda pregled dogajanja in pa tudi pregled realiziranega in ciljev za prihodnje. Če ni vprašanj, hvala lepa, jaz se vam zahvaljujem, želim še vam naprej prijetno druženje, vabim vas na dober prleški špricar in pa seveda na Bograč. Hvala lepa še enkrat in lepo se imejte, iskrene čestitke. Hvala lepa.